za življenje. Z nami je logoterapevt profesor dr. Sebastijan Kristovič. Lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalci, drage poslušalke v oddaji za življenje. Tokrat je z nami dr. Sebastijan Kristovič. Lepo pozdravljeni in dobrodošli. Lepo pozdrav tudi z moje strani. Dr. Sebastijan Kristovič, kako naj vas imenujemo, da ne bomo rekli, da ste logoterapevt, čeprav je logoterapija velika spremljevalka v vašem življenju? Po mojem bo v redu, če me kar imenujete z imenom, to bo to. Logoterapevt v tem strogem psihoterapevtskem smislu res nisem, to drži. Sem pa doktoriral iz področja logoterapije in eksistencialne analize, tako da v tem akademskem smislu sem redni profesor in doktor znanosti, ampak kot pravim, ime bo čisto dobro zajelo bistvo. Ja. Torej, dotaknila bi se problematike, ki jo prinaša sodobna tehnologija, poleg vsega dobrega, recimo prinesla je tudi to, da se midva zdaj lahko nadaljavo pogovarjava, pa da imajo tudi poslušalci kaj od tega. Ampak ko je nečesa preveč oziroma ko mladi ljudje, ki še nimajo izkušen, koliko je pravzaprav preveč, posegajo po telefonih, tablicah, računalnikih in podobnem, lahko pridemo do neslutenih težav. Ja, tehnologija je gotovo nekaj zelo dobrega, zelo koristnega in nam zelo, zelo pomaga. Samo če si predstavljate, če bi jaz iz Maribora, ko imam v Kopru predavanje, moral iti peš ali pa s kolesom. Ali pa z mopedom, ali pa z motorjem, ali pa z avtomobilom. Torej, tehnika, tehnologija je sama po sebi nekaj zelo dobrega, ker povečuje učinkovitost pri tem, kar delamo, in tudi izboljšuje kakovost našega življenja. Tako kot vino. Ampak, kot pravijo, hudič je vedno v podrobnostih. In težava je v tem, da mi ravno na te podrobnosti, ki pa so pravzaprav najpomembnejše, bistvene, velikokrat pozabimo, spregledamo tudi na sistemski ravni. Zdaj, mogoče ne bi odpiral tematike, koliko se zavestno spregleduje določene, predvsem imam v mislih negativne posledice, koliko pa zaradi nekega nevedenja. Tako da, meni se zdi, da je najboljša primerjava, kar se tiče otrok in mladostnikov, pri uporabi zaslonov, če tako nekako vse zaobjamemo, zelo podobno kot pri konzumaciji alkohola. Sam se veliko s tem znanstveno raziskovalno ukvarjam. Recimo v stroki že leta govorimo o digitalnem kokainu, digitalnem heroinu. Zakaj? Zato, ker zasloni na možgane pravzaprav identično vplivajo na povezovanje sinaps, razvoj možganov kot trde droge. Stvar je v tem, da se v tem zgodnem obdobju možgani formirajo, oblikujejo, obenem tudi naša zavest. In prav slike možganov tudi kažejo, da so možgani deformirani, da so določeni deli možganov manj razviti, možgani so vedno manjši. Nedolgo nazaj, kakih 14 dni, z kolegom znanstvenikom sem govoril, da so zdaj odkrili, da del možganov, ki je v največji meri povezan s pavcem, je pa nekoliko večji. Zato, ker pri zaslonih so pavci na rokah zelo intenzivni. Ja. Tako da jaz večkrat na šola za starše povem, da včasih smo bili zunaj, so bile kolena popraskana, včasih vanje smo se stepli in tako naprej. Skratka, svet smo doživljali preko vseh petih čutil in tudi možgani so se bolj celovito razvijali. Danes pa ti zasloni res izredno, izredno vplivajo, ne samo na razvoj možganov, tudi na področje duševnega zdravja, ki je iz leta v leto bolj kritično. Ja. Vem, da ste približno pred letom in pol celo v parlamentu skušali nekaj povedati o tem, in sicer, da bi sistemsko nekako prepovedali ali omejili, in me zanima, ali ste naleteli na posluh, kakšen občutek ste imeli? Ja, takrat so nas v državni zbor povabili nekaj strokovnjakov, da spregovorimo čisto tako na strokovni ravni glede problematike na področju vzgoje in izobraževanja, ampak
Se mi zdi, da ni dovolj, da samo na vseh ravneh, v vseh medijih govorimo o problemih in težavah in se vrtimo lahko tudi v nekih neskončnih spiralnih analizah, ampak da se moramo predvsem fokusirati na rešitve teh problemov. Sam sem takrat pač imel eno tako kratko ekspertizo, sem naslovil glavne temeljne probleme vzgojno-izobraževalnega sistema in tudi rešitve. In ena izmed rešitev je bila, da bi sistemsko v Republiki Sloveniji onemogočili oziroma prepovedali nošenje pametnih telefonov v šoli. Zakaj? Zato, ker gre za sistemski problem in sistemske probleme se vedno rešuje sistemsko. Ministrstvo je pol, vem, čez kakšen mesec, 2 meseca so novinarji povzeli pač te moje predloge in so nekako soočili ministrstvo, tam so potem dali nek odgovor, ja, sej vsaka šola lahko to nekako po svoje rešuje, ampak vam povem, ker imam skoraj da na dnevni ravni stik z pedagoškimi delavci, z ravnatelji. Ravnatelji so izmučeni, iztrošeni, ker vedno se bo našla dve mami, dva očeta na šoli in bodo rekli: ja, jaz pa mojemu za svoj denar kupim iPhone, nimate pravice prepovedovati in tako naprej. Ne more vsaka šola biti svoj boj. To je tako, kot da recimo tudi ne, pa se nihče ne sprašuje, pa ne problematizira. Zakaj imamo v Sloveniji prepoved vožnje pod vplivom alkohola? Zakaj ne bi rekli, pa dajte se to po občinah sami zmeniti? Tam recimo v Halozah je to malo bolj, pa ni toliko prometa, tam lahko malo višja meja, pa ne tako strogo, recimo v kakih mestih, v Ljubljani pa dajmo malo bolj strogo, ker tam je več pešcev in tako naprej. Ne? To se nam zdi popolnoma, da ne rečem neumno, ne, ker vemo, pač sistemske rešitve so, ne, ali pa da se vozimo po desni strani ceste, ne. Zdaj, če bi se na Ptuju zmenili, da bi se pa vozili po levi strani, ker nam tako bolj paše, recimo, ne. Tako da, ampak tudi, nezanimivo, vedno več držav po svetu gre v to logiko, da se prepoveduje nošenje telefonov v šoli, ne, ker so posledice so zelo, zelo škodljive, tako da bi to res trebalo nemudoma sprejeti neko uredbo, predpis. In je tudi, a veste, tudi se ne obnese, ko so telefoni v torbah ali pa tam v nekih omaricah, ne? Ker to so pol tako vikend alkoholiki. Zdaj to še vzdržim, pa komaj čakam, da je to tam. Ne? To je tako, kot če jaz s nekom govorim, pa imam v roki telefon. Je najin odnos drugačen in človek drugače funkcionira, če ob sebi nima te napravice. Ja. Zakaj vse prikrajšamo otroka, če mu dovolimo telefon uporabljati recimo, ne vem, 5 ur ali pa za konce tedna, ko ni šole, kar po cel dan, brez nadzora, govorimo o najstnikih? Ja, to vprašanje se mi zdi zelo dobro zastavljeno. Tudi ko sva govorila prej, ne, torej ne da samo govorimo o škodljivih posledicah, ki bi morali sistemsko poskrbeti, da do tega ne pride, ampak še, mogoče še pomembnejše vprašanje, zakaj vse jih prikrajšamo zaradi tega. Prikrajšamo jih pravzaprav za tisto najbistvenejše, to je za odnos, za bližino. Staršu je gotovo lažje otroku dati v roke telefon, ker ko se vklopi zaslon, se izklopi odnos. Tudi nam, tudi možu in ženi je lažje zvečer sedeti pred televizijo in gledati televizijo, kot da gledata drug drugega. Tako da jaz že vrsto let govorim, da so pravzaprav največji kradljivci naših življenj in naših odnosov telefoni, zasloni. Mi, če bi rekli, recimo slušateljem, ki nas zdaj poslušajo, če bi rekli, dajte si vzamite za izziv, pa za 14 dni izklopite televizijo. Ampak to pomeni tudi, da se filmi ne gledajo na računalnikih, pa na tablicah, pa Netflix, ampak recimo, da po 6. uri pri nas zaslonov več ni. Telefone odložimo tam in imamo čas, ne vem, drug za drugega. Torej, prikrajšani so za krepitev duševnega zdravja. V zadnjih 25 letih se je duševno zdravje otrok in mladostnikov v slovenskem prostoru zmanjšalo, poslabšalo za 70%. Koliko je depresij, anksioznosti, samopoškodovanja, tudi poskusov samomorov, anoreksije, nevroze, bulimije, nevroze in še bi lahko naštevali. Ja. In če se spet vrnemo nazaj k prejšnjemu vprašanju, ministrstvo ima moralno dolžnost, da nekaj naredi za naše mlade in za našo skupno
prihodnost. In takrat je minister imel odlično priložnost, strokovnjaki smo mu dali potrditev, vse vzvode je imel, samo toliko korajže bi moralo biti, da se sprejme odločitev. Ampak v končni fazi neki politični odločevalci so tam zato ne samo, da na nek način sedijo, ampak da tudi sprejemajo včasih nekoliko drzne odločitve. Čeprav po mojem to niti ni drzno, ker je to v svetu že kar redna praksa. Ja, kasneje, kot bomo to naredili, večja bo škoda, ampak tako lepo ste rekli, ne, ja se zvečer, ko si utrujena, ne, najlažje je zaspati ob filmu, ker potem se ni treba pogovarjati in če skušamo pogledati, kaj je za tem, to, da se človeku ne da, zadej je enostavno linija najmanjšega odpora oziroma lenoba. Lenoba je pa eden od sedmih poglavitnih grehov. Ja, pa ne samo lenoba. Jaz mislim, da imamo cele generacije zasvojene z zasloni, pa se tega sploh ne zavedamo. Mi imamo cele generacije otrok, mladostnikov zasvojene z zasloni. Mi imamo cele generacije srednja leta in tudi starejših, ki ne znamo več živeti brez zaslonov. To pomeni, če ti brez nečesa ne moreš živeti, pomeni, da si s tem zasvojen. In to je resen problem. Po drugi strani pa spet gre za deficit v smislu enega smiselnega, zadovoljnega, uresničenega življenja. Lenoba pa ja, je vseh grdob grdoba. Ne? In tudi, če pogledamo vzgojni izobraževalni sistem in vzgojo kot takšno, ne? Pravzaprav permisivnost vzgaja mlade glih za lenost uma in lenost duha. Danes mladim najbolj manjka enega poguma zdravega, ene zdrave samozavesti, ene discipline, ene vztrajnosti, torej ene trdnosti in klenosti. Ne. To pa vse pravzaprav se upada z duhom časa, ki je v jedru zaznamovan z potrošništvom, ker sistem takšen kot je potrebuje človeka, ki ni v smislu duhovno prebojen, ki v svojem življenju ne vidi nekega višjega smisla, ki ne razmišlja s svojo glavo, ampak da razmišlja tako, kot mu ta sistem, karkoli, kdorkoli že to je, mu naroča, kako naj razmišlja in skrbi za njegove želje, da troši in kupuje to, kar v bistvu ne rabi. Ja. Torej, gre za umetno produciranje osebnih želja. Ja. Vemo, da je šolski sistem tak, kot je, ampak na koncu ta sistem ustvarjamo tudi ljudje, a ne? In tisti starši, ki bi morda radi kaj spremenili, pa so v svetu staršev, pa sem pa tja kaj rečejo, ampak potem, ko čez nekaj let vidijo, da se nič ne premakne, medtem njihov sin, hči, konča šolo in gre ta karavana lepo naprej. Doktor Sebastijan Kristovič, kje vidite vi največje pomankanje oziroma krizo, bom rekla, vzgojno-izobraževalnega sistema? In še vprašanje glede teh staršev, ki mislijo, da bi vendarle lahko nekaj spremenili, ali naj kaj naredijo, ali naj že na začetku prihranijo to moč in ne storijo ničesar. Danes mi postavljate samo težka vprašanja. Ne vem, če bom znal na vse odgovoriti. Boste. Kar se tiče vzgojno-izobraževalnega sistema, jaz mislim, da nekje dve, tri točke so ključne, ali pa vsaj ena. In to je, da smo celotno vzgojno-izobraževalni sistem zreducirali samo na racijo, samo na razum, samo na točke. Večkrat povem, da v mediji še zasledimo, kako se hvalimo z zlatimi maturanti in z doseženimi točkami, pozabljamo pa, koliko se konzumira kokaina in drugih poživil v srednjih šolah, koliko je anksioznosti, koliko je depresij, koliko je ostalih duševnih stisk, koliko je hospitalizacij, koliko je poskusov samomora. Torej, se ne vprašamo, za kakšno ceno prihajamo do vseh teh točk. Kaj želim povedati? Točke ocene so pomembne. Ni debate, ne, da ne bi mi zašli v neki hipi pristop v šolstvo, ne, pa ta new age logika, pa vsi se imamo radi, pa vse je lepo. In pa vsi smo ne, v redu. Ne, nismo. Se treba učiti, poštevamo, treba vedeti, kdo je France Belk in tako dalje in tako naprej. Zgodovino in vse to. Ampak problem je to, da razvijamo samo to. Ampak človek je veliko več. Človek ni samo točka, človek ni samo ocena. Torej, vzgojni izobraževalni sistem je zgrešil smer v tem smislu, da je pozabil na razvoj otrokovih osebnostnih lastnosti.
samostojnost, odgovornost, ustvarjalnost, kreativnost, identiteta, avtonomija in še bi lahko naštevali. Potem popolnoma smo izrinili iz šolskega sistema skrb za duševno zdravje, tudi za fizično zdravje, kar je vse pravzaprav povezano. Tretja zadeva, na prejšnji prenovi se je reklo, da šole več ne vzgaja. Oziroma se je reklo in zapisalo in tega se je striktno držalo desetletja zdaj. Zdaj vidimo, v kakej krizi smo zaradi tega, da v predšolskem obdobju se otroke vzgaja, od šole naprej pa še samo uči. In na podlagi tega in na podlagi permisivno usmerjenih strokovnjakov, jaz dam te strokovnjake vedno v narekovaje, smo šolam, vrtcem pravzaprav v veliki meri odvzeli eno integriteto, strokovno avtonomijo in tudi eno pedagoško dostojanstvo. In to, kar zdaj beremo že kakšno leto dni po medijih, ne, to je tudi zanimivo, da smo to čez noč ugotovili, da nam manjka, cifre se gibajo 4 do 5, celo do 6 tisoč pedagoških delavcev manjka. To je pravzaprav, pa tega nihče na glas ne pove, ampak to je pravzaprav rezultat zadnje prenove oziroma politike v zadnjih 3 desetletjih, politike na področju vzgoje izobraževanja, da se razumemo v Republiki Sloveniji, da nihče pravzaprav več noče biti učitelj, vzgojitelj oziroma še tisti najpogumnejši v tem straju in jim treba res čestitati in se jim tudi ustrezno zahvaliti. Po drugi strani pa se jih veliko tudi opiše na pedagoške fakultete, ker drugje niso sprejeti, to pa problem samo še povečuje in zdaj mi vidimo reševanje problemov v tem, da znižujemo kriterije zaposlovanja v vzgojno-izobraževalnih zavodih, kar dvomim, da je prava smer. Ja, mnogi učenci se pritožujejo, mislim na srednješolce, koliko je vsega dela, koliko snovi imajo, pa še to, pa še ono se morajo naučiti, pa učitelji so zahtevni in tako naprej. In potem se zgodi, da ne delajo razen te šole čisto nič drugega, da jih starši nekako opravičimo, ja pa sej res, sej je zahtevno, a ne, ti se samo uči, ali je to prav? Ne. Zdaj, nedvomno, da je šola, ali je to osnovna šola ali srednja šola, temeljna naloga otroka oziroma dijaka, njegova glavna odgovornost, ampak ni samo to. Jaz mislim, da starši delajo veliko napako, ko so zadovoljni samo, da je v šoli vredo, polje pa vse ostalo vredo. Ne, ne, treba tudi pomagati doma. Tudi treba v otroku vzbujati en občutek smisla, to pomeni v smislu, da ima on eno smiselno nalogo v svoji družini, da on ni tam kot en satelit, ampak da tudi on doprinese k dobrobiti, k enemu dobremu počutju, da se imamo v redu, da imamo na mizi hrano in tako naprej, da ima tudi on tukaj neko vlogo. Ne? Mi smo jih pa pravzaprav že od rojstva naprej, ravno na perutih te permisivne vzgoje, jih vzgajamo v smislu, oziroma starši so prevzeli nalogo dežurnega izpolnjevalca njihovih potreb in njihovih želja. In se pravzaprav celo njihovo otroštvo in mladost trudijo, da bo otrokom fajn in da bodo uživali in da ne bodo nič potrebovali. Ne? Mi imamo genije nadarjene, ki se ne znajo pri ne vem katerih letih na WC urediti, da se ne znajo sami tuširati, umivati, jesti, vezah zavezovati in še bi lahko naštevali. Ne? Še nikoli v zgodovini človeštva ni bila torej neka opravilna sposobnost v tem življenjskem smislu na tako nizki ravni, kot je danes. Torej, po eni strani otroci ne znajo osnovnih veščin, kako poskrbeti za sebe, torej res ono fundamentalno, po drugi strani pa jih kujemo v zvezde kot genialne, kot nadarjene, ne, vsi so zdaj novi Dončiči, vsi so novi Ronaldi, novi Messi, Beethoveni, Mozarti, mislim, to kar mrgoli genijev in nadarjenih ljudi in jih pri 4-5 letih vozijo na treninge, na vaje, ne, ko so pa stari 15 let, pa so iztrošeni, izmozgani, apatični, imajo vsega dovolj. Ja. Imamo cele generacije postaranih otrok. Ja, na žalost. Kaj mislite, da te starše, ki skušajo svojim otrokom
prišparati, bom rekla po domače, trpljenje ali izkušnje in tako naprej, je glavno vodilo. Ali ni tukaj zadaj neka egoistična, bom rekla, nepotešena želja, da sami morda niso kje bili uspešni in bi želeli, da to nadoknadijo zdaj njihovi otroci. Koliko je to pošteno? Ja, gotovo ni pošteno, če starš preko otroka ali pa na otroka projicira svoje želje in jih skuša uresničiti to, kar njemu samemu ni uspelo. Tega je kar precej, ampak mislim, da ne v večinski ravni. Torej, en del teh staršev je gotovo, ko se pogovarjam s kolegi, recimo, tako, ki imajo neke klube in tako dalje, je tega kar precej, ampak jaz mislim, da je v ozadju predvsem nevednost. Ogromno imam šole za starše, po vrtcih, po šolah, se z stotinami staršev srečujem čez celotno leto in vam povem, starši ne vedo. Nobena mama, noben oče tega ne počne namenoma. Mame mislijo, pa ne tako razumsko zavedno, ampak imajo nek občutek, da so dobre, da so ljubeče mame, če sina dojijo do 4. leta. Da so dobre, srčne, ljubeče mame, da sin lahko spi do 9., 10., 12. leta pri svojih, torej pri njej, pri starši, velikokrat tudi očetje potem odidejo, recimo. Ne? Imajo občutek, da so dobre zaradi tega, da so srčne, ljubeče, če vse dovolijo, če vse kupijo, če se grejo nekega prijateljskega odnosa, ne? Torej v tej smeri, ampak to je zgrešeno, ker otrok ob sebi rabi eno zdravo, izgrajeno, zadovoljno osebnost, ki ima urejene odnose. Nekdo, ki mu zna na njega prenesti, kaj se v življenju obnese, kako zadovoljno, smiselno živeti in ne da postanejo otroci neki čudni, čustveni partnerji teh staršev. Torej, svet odraslih mora za otroka predstavljati en vzor, eno pozitivno avtoriteto, nek ideal. Torej nekdo, ki po nekom, ki se jaz lahko zgledujem, da ko jaz imam problem, že ko pomislim na očeta, če bi ga vprašal, že pravzaprav najdem v sebi en odgovor. Ne? Mi pa danes živimo v enem takem bivanjskem vakumu, v enem dezorientaciji, ko niti odrasli več ne vedo, kaj je njegova dolžnost. Ko očeto ni jasno, kaj je en vrednostni sistem, če pogledaš življenje in družino, ali so to prijatelji, ali je to veteranska liga, ali je to gostilna, pa poči še kaj ostane časa za ženo, za družino, ali je to kaj drugače. Tako da jaz mislim, da na neki nezavedni ravni delamo otrokom za to pretirano protekcijo, eno življenjsko, življenjsko škodo, nekaj na življenje lahko gledamo kot na maraton. Ti ne moreš, mi dva ne moremo, Matija, iti, zdaj pa jutri gremo 42 km teč. Ja, ne bo šlo. Treba se bo pripravljati. In jaz mislim, da je obdobje odraščanja pravzaprav trening, priprava na življenje. Spremljate oddajo Za življenje, z nami je dr. Sebastijan Kristovič, govorimo o tem, kako je v šoli, kakšen je delež staršev pri tem, da bi naše otroke v svet spravili z dobrimi potovalkami, dobro opremljeni in v dobri kondiciji. Dr. Sebastijan, ko nam otroci rečejo, joj, toliko imam vsega, se lahko malo sprostim na telefonu, potem pa vidimo, da gledajo te strašne igrice, samo pobijanje in te stvari, pa potem rečejo, mama, saj jaz vem, a veš, to ni resničen svet, to je taka igrica, ne? In tega igrajo in igrajo toliko, koliko je to pravzaprav dobro. In ali je mogoče, da se iz tega posledično razvije kakšna agresija pri otrocih? Raziskave kažejo, da ni nujno. Torej, ni nujno, da igranje igric vedno vodi v nasilno vedenje. Torej, ta korelacija ni nujno. Pri nekaterih pa je. Torej, je zelo odvisno od osebnostnega profila, pri nekaterih pa se to potencira. Recimo, veliko primerov je, recimo v ZDA,
da nekdo, ki je pobil v šoli sošolce in tako naprej, se je ugotovilo, da je veliko igral te prvoosebne streljačine oziroma strelske igre, kakor se že reče. To pomeni, pri nekaterih se to potencira. To je podobno, bi lahko rekli, kot je trava. Trava je ena, se spomni, ko smo bili v eni komuni, pa je nekdo tam vprašal enega, ki se tam ne vem koliko let zdravil, in je tam nam povedal, da je konzumiral od heroina, kokaina do najhujših sintetičnih drog. In ga potem nekdo tam vpraša, en tam mladi fant pravi: Gospod, katera droga je bila najhujša, katera je najbolj nevarna? In smo vsi tako, tudi meni je bilo zanimivo, kaj bo zdaj on rekel, in on pravi: trava. In potem so se vsi začudili, ja, kako trava, ne? Se veste, danes se to tako skuša normalizirati, relativizirati, ne? Skoraj približek cigaretu. On pravi: trava. Pa on začuden, pa kako trava? Pravi: zato, ker nihče ne gre na heroin, kokain po direktni poti. Vedno je trava tista uvajalna stopnica v to. Drugo pa še je to, da je trava psihoaktivna droga, ki je velikokrat trigger, sprožilec duševnih bolezni. Duševne bolezni, torej endogene, so pa ireverzibilnega značaja, to pomeni nepovratne. To pomeni, da je trava lahko sprožilec manične depresije, shizofrenije, in kot vemo, je to bolezen, ki ostane do smrti. In če pogledate psihiatrične ustanove, je tam veliko mladih, ki so tja prišli zaradi trave, ki se jo tako predstavlja kot nedolžno. In enako je tudi pri igricah. Torej, na ene bo vplivalo tako, na druge tako. Ampak se mi zdi, da se moramo premakniti. Mislim, da je bilo tisto drugo vprašanje ali tretje vaše. Torej, kaj zamujajo? Jaz, ko govorim o teh zaslonih, se mi zdi vedno treba pogledati še drugo perspektivo, kako bi se otrok lahko boljše in bolj kakovostno sproščal. Kaj bi bilo boljše kot to? Ne samo, kako negativno to vpliva na mene, ampak kakšne vsebine bi prišle do otroka v njegovo notranjost, ki bo na njega bolj pozitivno, bolj celovito v tem razvojnem smislu vplivalo. In jaz mislim, da glavni izziv ni tema prepovedati ali ne, ampak kaj jim dati namesto zaslonov? Ker zasloni so prišli tja, ker tam je nastal nek manko, tam ni nečesa, kar bi moralo biti. In smo spet pri naših odnosih, bližini, v končni fazi ljubezni. Jaz, če ljubim mojo ženo, bom to moral pokazati. Pokažemo pa ljubezen vedno z časom, ki ga nekomu damo, da smo z njim. Če je med nama telefon, jaz nisem s tabo. Ti otroci, ki uporabljajo za sproščanje, ne, tudi igrice, potem to uporabljajo lahko v nedogled, če starši seveda ne rečemo, zdaj je pa dovolj. Ampak včasih se zgodi, da so otroci na te igrice tako navezani, otroci, tudi najstniki, da če jim to oduzameš, je reakcija lahko neverjetna. Včasih, kolikor slišim strokovnjake z tega področja, pride tudi do fizičnega obračunavanja otroka staršem. Kaj takrat? Ja, to je že zadnja faza, to so pravzaprav odtegnitveni sindromi, ki so podobni kot pri drogah, pri alkoholu. To pomeni, da ne da gorijo vsi alarmi, ampak da ti alarmi že ugašajo. Zdaj zelo zaskrbljujoče je, ne? Če pogledate iz vidika starša, da ga zbudi šele to, da ni tega ugotovil že prej. Se spomnim, na eni šoli za starše pride do mene en oče, ves zaskrbljen, pa pravi, kako naj otroka oziroma svojega sina dobim stran od računalnika. Ga nikakor ne morem dobiti. In sem bil prepričan, da je fant star kakih 18 let. In on pove, kako če izklopi, začne fant noreti, brcati in tako dalje. Ne, pa vprašam, koliko je pa star, pa reče, oče, 9 let. Torej, mi smo danes v situaciji, da vzgojno nismo kos več 7, 8, 9-letnikom oziroma celo predšolskim. Tako da v tem primeru ta otrok in tudi starši potrebujejo neko resno strokovno pomoč, ker stvari so odšle že daleč, daleč, predaleč. In to je velikokrat tudi pri teh individualnih obravnavah. Starši pripeljejo 15-16-letnika, rečejo, udaril je mamo, udaril je očeta, zlomil je to. Zadnjič sem imel recimo en primer, da je sin bi moral delati domačo nalogo, pa je ni hotel, pa je oče mu v sobi vzel telefon in je rekel, dokler ne narediš domače naloge,
ne dobiš telefona, in je in do, spodaj v stanovanju za ženo sedita, in naenkrat so na dvorišču modre lučke. Prišla je policija in gre odpret, in so povedali, da so dobili prijavo od sina, da ga oče tepe. Oče ga v resnici nikoli v življenju sploh se ni dotaknil, tako ali drugače, kaj šele udaril, niti za roko ga nikoli ni prijel, nič. In kaj se je zgodilo? Ja, fant ima pametno uro in je preko pametne ure poklical policijo. In takrat, ko so imeli razgovor, je tudi policaj videl, zakaj se gre, ampak je rekel, žal ne morem, ker po službeni dolžnosti moram dati prijavo in na center za socialno delo in tako naprej, in se sproži celoten delovni proces. Želim povedati, da če se pri 15 letih otroka prebudimo, je to zelo pozno in bo treba veliko časa in energije vložiti, in redki so, ki to zmorejo, da bodo stvari spet nekako podali na neko pravo pot v neke tirnice. Torej, tukaj se ves čas, nekaj, kar govorimo, odpira vprašanje, kaj je potrebno za dobrobit otroka, kaj mu koristi, a mu to res koristi, da mu to dovolimo, da mu to dajemo. Jaz vendarle mislim, da je del vzgoje in tudi ljubezni, da reče ne. Ja. Da reče ne, ker mi v življenju rabimo tudi omejitve, zato ker je to dobro za nas. Tudi ko sva prej govorila o prepovedi nošenja telefonov, mi rabimo te omejitve. Mi rabimo omejitve, da se zakonsko preganja ljudi, ki vozijo pod vplivom drog in alkohola, ker preveč ljudi na tem svetu umira zaradi alkoholikov na cesti. In mi ne moremo reči, ja, vse ljudje so dovolj odgovorni, vse ne, rabimo omejitve, ker ljudje smo pač takšni, kot smo. Eni se drogirajo, drugi se ne drogirajo. Eni ob 11. dopoldan kadijo travo, drugi grejo ob 6. v službo. Ljudje nismo enaki. Spremljate oddajo Za življenje, z nami je dr. Sebastijan Kristovič v svoji pisarni v Mariboru, kjer je. Imate za hrbtom zelo lep plakat, na katerem piše logopedagogika. Pa me zanima, koliko se vam zdi, da je ta logopedagogika že znana pri ljudeh? Logopedagogika, to lahko bi rekel, da je to en taki moj duhovno-intelektualni otrok, in sem zelo sem ponosen na to, kar nam je uspelo, da smo akreditirali specialistični študijski program logopedagogika, ki je namenjen predvsem pedagoškim delavcem, vzgojiteljem, učiteljem, pa ostalim, ki delajo na področju vzgoje in izobraževanja. Gre za holističen pristop v vzgojni izobraževanji, ki je utemeljen na antropološkem temelju logoterapije oziroma eksistencialne analize. Pravzaprav, mogoče je čudno slišati, ampak gre za inovativni model in študij na svetovni ravni. Torej, kolikor je znano, tega pravzaprav na svetu ni. Smo v Sloveniji pri tem res inovativni in dobivam ogromno ponudb za sodelovanje, ogromno enih pohval, odzivov. Tudi smo knjigo o logopedagogiki prevedli v angleščino in se širi po svetu, tako da tako v slovenskem kot mednarodnem prostoru je logopedagogika tako naletela na eno veliko odmevnost. V tem obdobju ravno zdaj imamo v soboto predavanje spet z to prvo generacijo, torej aprila smo začeli z prvo generacijo, to so ravnatelji, ravnateljice, učitelji, vzgojitelji, in je vzdušje res fantastično. Na katedri so različni profesori, ki so vpeti tako v prakso, tako v stroko, v terapevtsko delo,
in v ospredje pa ravno ta celosten, holističen pristop, skrb za duševno zdravje, ena znanja o zlorabah takšnih in drugačnih, potem razvoj osebnostnih lastnosti, kot so že prej jih nekaj naštela. Tako da človek je res telesno, duševno in duhovno bitje in vzgojno-izobraževalni sistem bi pravzaprav moral uravnoteženo skrbeti za vse tri ravni. Ja, če gledamo naše generacije nazaj, ne, vedno težje so živeli, generacija za generacijo, vedno težje nam je zdaj, lažje, dokler nismo prišli do te permisivne vzgoje, ki že maha z repom malce, ali bi lahko rekli, da je ta logopedagogika nekako nekaj najboljšega, kar bi lahko ta vzgojno-izobraževalni sistem imel? Absolutno se s tem strinjam, pa mogoče, da se razumemo, logopedagogika ni v tem smislu neka teorija, ki bi jo pripeljali z nek sistem kot nek tujek. Imamo veliko teh teorij, nekih psihoterapevtskih pristopov, ki so bolj ali manj deterministični, ampak logopedagogika je pravzaprav nekaj zelo življenjskega, ki upošteva naravne zakonitosti. In jaz mislim, da v vzgoji izobraževanja smo ravno to naredili, torej eno pot v eno stransko ulico, ravno na podlagi teoretiziranja, ravno na podlagi določenih teorij. Če pogledate eksistencialno analizo ali pa logoterapijo, logoteorijo in zdaj logopedagogiko, gre pravzaprav za en pristop, ki je pravzaprav zelo življenjski, zelo v skladu z zdravo pametjo. Nedolgo nazaj je na Sloveniji ena bila oddaja ob 250-letnici šolstva v Sloveniji in so tam zelo dobro predstavili na začetku, ko so se ustanovile Marija Terezija in tako dalje, v osnovne šole je bilo zelo, prav eksplicitno povedano, da je v tem začetnem obdobju, da se enako ocenjevalo vedenje in znanje. Torej, človek, njegova osebnost in glava. In to se mi zdi je tista prava pot, da vidimo človeka kot celovito bitje. Samo mogoče ena točka. A se mi vprašamo eno zelo preprosto vprašanje. A so naši otroci, a so naši mladi, a so srečni, a so zadovoljni, a vidijo v svojem življenju smisel. Samo to. Sreča, zadovoljstvo v tem zdravem smislu bi morala biti zelo resno vprašanje. Naučiš se že. Ampak, če pa ne vidiš smisla v življenju, to je pa veliko težje in problem je veliko, veliko globlji. Ja, me prav veseli, da ste omenili ta simpozij ob 250-letnici šolstva na Slovenskem, kajti vse to lahko naši poslušalci, če želijo, najdejo na YouTubu Slovenske matice. Mislim, da so tam zabeleženi vsi predavatelji in lahko to vse poslušajo. Všeč mi je bilo pa tudi, ker ste rekli zdrava kmečka pamet, ker se mi zdi, da je bila ta tako dolgo zatajevana, da smo prišli do 72 spolov. Pa ni v redu, če rečemo, da sta spola samo dva. Kako v tem norem svetu pravzaprav živeti zdravo kmečko pametjo? Ja, čim bolj po tej zdravi pameti. Zdaj, zakaj rečem zdrava kmečka pamet? Ja, zato ker kmet ve, kmet pozna fizikalne zakone. Tisti, ki živi v mestu, je to nekoliko težje. Kmet pa ve, da treba njivo zorat, pognojiti, razrahljati, zemlja mora tudi počivati, potem treba usejati, potem treba obdelovati, odvisno pač kaj je v tej zemlji, ali se sadi, ali karkoli že, ali gre za koruzo, pšenico, ali peso, ali karkoli že, treba obdelovati, skrbeti in tudi se obrniti gor in zmoliti, kaki oče naš in prositi, da ne bo toča vsega potolkla. Torej, kmet v tem izredno pozitivni konotaciji ima vpogled v realnost življenja. In jaz mislim, da in zdravo kmečko pamet razumem ravno v tem smislu. Permisivna vzgoja pa si je zadala nalogo, ne da bo otroke pripravila na zakonitosti življenja, ampak si je zadala nalogo, da bo zakonitosti življenja prilagodila otroku. Torej, tudi če pogledate, koliko je danes odličnjakov, to pomeni Gaussova krivulja, ki je tisočletja veljala, več ne drži. Ocena 3 se reče dobro 3. Dobro 3. Danes je to, morajo biti vsi odlične.
Prvi, tisti, ki je prvi, je zmagovalec, vsi ostali so luzeri. Torej, kaj je težava? Percepcija sveta odraslih. Tukaj mi zgrešimo tisto bistveno. Ja. Kdaj po vašem mnenju, dr. Sebastijan Kristovič, bo kaj od te logopedagogike bolj zadihalo v našem šolskem sistemu? Zdaj ste rekli, da so, ko se dobite, da je dobro vzdušje, da se dobro razumete, da vsak nekako pije to, da je treba imeti zdravo kmečko pamet pri tudi izobraževanju. Ja, to je vprašanje, če bi bili v Ameriki, bi rekli za milijon dolarjev. Vprašanje, zdi se mi, da je težava v slovenskem prostoru to eno vrtičkanje, da se stvari delajo usporedno. Mogoče za občutek, če povem, sam sem vodil 3-letni ARIS projekt, kjer smo razvili ravno ta holističen pristop, torej na tej znanstveni strokovni ravni smo naredili strateški načrt za celovito prenovo vzgojno-izobraževalnega sistema v Republiki Sloveniji, torej 25 področij, oblikovali smo strateški načrt z 12 usmeritvami, organizirali smo tam eno konferenco po svetu, je bilo preko 1000 udeležencev. Pogrešam nekoliko, da bi Trstenjak je lepo rekel. Trstenjak je rekel, vkup stopimo. Torej, slovensko bolj pravilno bi rekli, skupaj stopimo. Vkup stopimo, ker nas je malo. Torej, Trstenjak je rekel, da nas je malo in da moramo stopiti skupaj. In se mi zdi, v slovenskem prostoru tudi na tem področju bi morali strokovnjaki stopiti skupaj in najti najboljše možne rešitve. In veliko dela je že narejenega in ga ni potrebno vzporedno delati še enkrat. Ja. Jaz vidim v tem rešitev, zdaj kdaj bo do tega prišlo, je vprašanje. Vsekakor bi pa morali imeti glavno besedo ljudje, ki so vpeti v prakso. Kot veste, nekako se vzporedno dogaja, veliko govori o tej prenovi, ampak zelo zaskrbljujoče pa je, ko so iz določenih komisij, ko so videli, kako poteka delo, kakšna je metodologija, da so cilji pravzaprav že določeni. Nekateri so rekli, da so dobili občutek, da so tam zgolj da se ne more reči, da jih ni. Je veliko teh ljudi, ki so nekako vpeti v prakso, pač odstopili in niso več želeli sodelovati. To je za mene zelo zaskrbljujoč signal. Ampak bodimo optimistični, delajmo dobro za skupno dobro vseh nas, naših zanamcev in naših mladih, da bodo imeli lepo in kakovostno in plodovito prihodnost. Ja, ta logopedagogika me še malo zanima, ker se mi zdi posrečena beseda, pa ne samo posrečena beseda sama po sebi, ampak tudi to, kar prinaša. Rekli ste, da je knjiga prevedena tudi v angleščino. Kje naši poslušalci, ki jih to vsaj malo zanima, lahko najdejo? So kakšne spletne strani, morda knjiga, kako do nje? Ja, lahko najdejo digitalno verzijo, ki je brezplačna za vse. Sam sem namenoma smo tako zastavili, to so vsebine, ki morajo biti brez... Jaz sem zagovornik odprte znanosti, to pomeni, znanost je družbena dobrina, to ni moja last, tako da je možno dobiti na naši založbi, to boste mogoče najkrajše našli na spletni strani almamater.si, pa tam pod založbo, pa, ker tisti naslov je zdaj težko povedati, ker je kar kompliciran, ampak tam bodo polinkali preko naše založbe, pa je tudi možno naročiti v fizični obliki. Jaz recimo sem velik zagovornik fizičnih knjig, jaz imam vse knjige z zavihki, z trakci, popisano, počrtano. Nekateri rečejo, da se to ne dela, ampak jaz pravim, da je to kulturna obogatitev in osebnostna nota te knjige, tako da lahko knjigo dobijo ali v slovenskem ali angleškem jeziku, prav tako v naši založbi, preko spleta naročijo so vse informacije in bom vesel, da se dobre misli, dobre ideje širijo. Ja, kolikor vem, to ni vaša edina knjiga, napisali ste tudi knjigo o Dostojevskem, Ničeju, pa o, pomagajte mi, še v nekom. In na temo reševanje krize smisla sodobnega človeka, tako, ki pa je nekako taka osnove, temelji logoterapije, eksistencialne analize, ker ena taka moja hipoteza, ki jo že vrsto let nekako izgovarjam ali pa potrjujem, je, da sodobni človek ima živeti od česa, težava pa je, da velikokrat izgublja živeti za kaj.
Torej, to je tisti najdenje tistega smisla, zakaj jaz živim, kaj so moji cilji v življenju, zakaj se borim in zakaj sem se pripravljen pravzaprav boriti, zavzemati, zakaj naj trošim svojo energijo, čas, svoje talente. In mislim, da je to zelo aktualno vprašanje za vsakega mladega človeka oziroma za vsakega človeka nasploh. Torej, kaj je poslanstvo na tej zemlji moje? Doktor Sebastijan Kristović, najlepša hvala bom rekla, ker ste tako lepo zbrali svoje talente in jih nekaj navrgli tudi našim poslušalcem. Vam želim vse dobro prihodnje in lepo jesen. Hvala vam za povabilo in pogumno in veselo novim zmagam naproti. Za življenje.